Tako, zdaj uradno v pomladi, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vas pozdravljamo v tedenski izdaji televizije Celje. Spet je tukaj sreda in z nami spet zanimivi gosti oziroma gostje bodo danes predvsem, konec koncev danes je materinski dan in sploh nismo planirali, ampak se je vse takole poklopilo, da imamo same dame v studiu. Marjana Kolenko, lepo pozdravljeni. Lep dober dan želim. Kot prva gostja, ravnateljica osnovne šole Lava, pridni ste tudi v tej pomladi, že šesta je po vrsti, ko pripravljate en zanimiv koncert. O njem bova danes govorili, povabili naše gledalke, gledalce, naj pridejo vas podpreti. Marjana, pa nam kar povejte, zakaj gre? Ja, res je. Ravno vsako pomlad in letos je res šesta pomlad, ko pripravljamo dobrodelni koncert. Prebujanje pomladi in upanja. Koncert ima simbolni naslov z velikim globokim sporočilom. Kajti pomlad je v naravi tista, kjer se res vse prebuja, kjer vse oživi in kjer se rojeva tudi novo upanje. In tudi mi vedno znova upamo, da bomo s tem, s to gesto, s tem dobrodelnim koncertom zbrali tudi finančna sredstva in s tem pomagali vzdrževati upanje vseh tistih otrok in staršev, ki potrebujejo našo pomoč. Zelo lepo, verjetno, ker je že šesti koncert, ste z vsakim dosegli uspeh, a ne, se ljudje odzovajo? Ja, res je. Čeprav ugotavljamo, da vsako leto težje pripravljamo dobrodelni koncert, namreč vsako leto težje dobimo tudi kvalitetne goste, namreč naše eno izjemno pomembno vodilo je, da na dobrodelnem koncertu ponudimo zelo kakovostne glasbene goste in da se res potrudimo, da je to prekrasen pomladni dogodek, namreč, da za to vstopnino, katero seveda obiskovalci plačajo, dobijo kar se da največ. In s tem tudi poskušamo doseči to, da vzgajamo naše otroke k kakovosti in pa tudi publiko k temu. In to so glasbeni gostje, ki v slovenskem prostoru veliko predstavljajo, so pomembni glasbeniki in to nam je tudi ena izmed tistih temeljnih ciljev in pa smeri, da poskušamo zagotoviti kar se da najboljše za poslušalce. En tak prijeten, lep pomladni letak, ne, ste pripravili, na tem se vidi vse, kar torej čaka obiskovalke, obiskovalce. Glasbeni gosti, ko ste jih omenili, kateri so? Letos nam je uspelo pridobiti torej nekaj iz mlajše generacije, nekaj iz starejše generacije. Omar Naber je zagotovo tisti, ki bo všeč mladi generaciji, tudi otroci ga poznajo, njegovih nekaj odličnih pesmi. Vemo, da je to eden izmed redkih odličnih vokalistov, moških predstavnikov. Ja. Potem smo pridobili Romano Krajnčan, ki zna zapeti tako za otroke kot za odrasle, morda tokrat bolj iz odraslega, vidika pa nekaj tudi za otroke. Irina Vrčkovnik je z nami že bila in tudi vedno znova se nam rada pridruži in je tudi pevka, katero cenimo v slovenskem prostoru. Zna pa narediti tudi dober žur, kot rečemo. Potem imamo sigurno še tudi kot goste Viteze Celjske, namreč Vitezi Celjski so se nekoliko prenovili in tudi ti nam bodo ponudili malo drugačen pristop glasbi. Aha. Ja, tako da so se posodobili, krasno igrajo preverjeni glasbeniki in pa seveda mora biti tudi nekaj iz narodno-zabavnega področja. Aha. Gostimo pa tudi vokalno skupino Kolorina iz sosednjega Vojnika in pa seveda brez naših odličnih pevskih zborov in pa solistov nikakor ne bo šlo. Tudi naši inštrumentalisti Orf Lava so prepoznavni, kajti to je tudi eno izmed glasbenih področij, ki ga naša glasbenica tudi razvija in smo lahko vsako leto priča torej tudi temu delu glasbene zvrsti, ki je mogoče poslušalcem nekoliko manj znana. Pomeni res pisan šopek kakovostnih izvajalcev, tako kot je naš letak ali naš plakat. Pomladni je, ker pa imamo tudi eno tako rdečo nit skozi naše dogodke, od ptic miru je tudi tokrat. Vemo, da se ptice oglašajo vsako pomlad znova in znova. Ne glede na to, se prebudijo, ali je zunaj še sneg, ali ne, ko pride njihov čas, zapojejo in tako bomo tudi mi zapeli na tem dobrodelnem koncertu. In s tem petjem, z dobro mislijo tudi pomagali, ne, ste omenili dobrodelni koncert, je z njim pa sredstvi boste pomagali lažjemu življenju, ne, predvsem vaših učencev.
Tako je. S tem dobrodelnim koncertom pa res pomagamo najprej našim otrokom. Uh-huh. Tako da to ni širši publiki ali pa širši ciljni skupini namenjen, to je naš dobrodelni koncert, pa nikakor ni namenjen našim staršem. To uh-huh. želim posebej podariti. Vedno znova se sprašujemo, kdo so naši obiskovalci. Mi si želimo, da smo se šesto leto, da se slišimo, da je dobrodelni koncert namenjen seveda javnosti. Tako. Ravno zaradi tega, ker ravno pri njih je še možnost tudi, da si lahko privoščijo nakup vstopnice, ker smo v času, ne vem, marca, ko praznujemo 8. marec in danes materinski dan, je to lahko prekrasno darilo. Tudi simbolno darilo in tudi sicer in menim, da je ravno to tisto, kar mogoče še koga lahko spodbudi, da se nam pridruži, namreč, da nismo, da ne obremenjujemo samo naših staršev. Seveda računamo predvsem tudi na tiste, ki lahko kupijo vstopnice, in da tisti, ki pričakujejo našo pomoč, bodo počakali na zbrana sredstva, da bomo potem lahko pomagali otrokom. Pomagamo pa res na različnih področjih, torej od prehrane do plačevanja šol v naravi, dnevov dejavnosti, ekskurzij, vse to, kar v tem trenutku na šoli še zagotavljamo resnično vsem 415 učencem. Odlično. Tako da nihče nikoli ne ostane doma in to je naš ponos in to je tudi naša zaveza, da odgovorno pripravljamo tudi ta dogodek. Tako, absolutno odgovorno z njim pripravljate tudi vse vaše otroke na odrasli svet, a ne, da bodo šli res dobro podkrepljeni van, ne? Zagotovo, res, če kaj želimo, je tudi to, da otroke pravočasno tudi naučimo te solidarnosti in pa tega čustvovanja, da takrat, ko nekdo potrebuje pomoč, mu je lahko nekdo z res tako čisto preprosto pomočjo velika pomoč in opora. Danes jutraj smo z učenci v 9. razredu tudi govorili o dobrodelnosti, čisto v okviru predmeta retorike, kaj in zanimivi so bili njihovi argumenti, ki jih je res vredno slišati, da kako pomembno je, da imajo otroci občutek varnosti in to je prišlo iz otroških ust. To se mi zdi tako izjemno pomembno sporočilo, kaj ti danes vemo, da se ljudje ne počutimo več najbolj varno, ker nam šepa socialna varnost, torej za te čisto vsakodnev skrbi in pa seveda stroške. In takrat, ko se mi ne počutimo varno, vemo, da tudi ne moremo biti ustvarjalni, da nimamo praktično v življenju nobenih možnosti, da bi se tudi izkopali in sami kaj ustvarili iz sebe. In to so te poti, ki jih učimo tudi otrok, zato tudi nastopajo naši učenci Tako. In tudi dobrodelno pomagajo zbirati za sošolce, torej prepotrebna finančna sredstva. Sami doživijo potem tisti občutek pomoči, ne, in ki ga dejansko spoznajo, da ko nekaj dajo, da je to en res lep občutek, Natančno, da je to ena lepa stvar. Solidarnost je tudi ena izmed temeljnih evropskih državljanskih kompetenc. Zanimivo, da na ta način ne razmišljamo pogosto. Mm. Mi pa res želimo, da bodo vsaj naši otroci to poznali, da bodo vedeli, da je tudi od njihovega še tako malega vložka in majhne pomoči zelo pomembno in odvisno res tudi zadovoljstvo nekoga drugega, ki nima in da mu tudi pomagajo na tej poti razvoja. In da ta pomoč ogromno pomeni, ne? Zelo, ki jo dobi. Zelo veliko. In mislim, da se tega tudi zavedajo. Tako otroci, ki dobijo to pomoč, tako družine, ki doživljajo stiske, ponovno poudarjam, ne po svoji krivdi. Ja. Namreč vemo, da družine same niso krive, da imajo takšno stanje pri njih, da nimajo finančnih sredstev za preživetje in da je pač trenutna družbena situacija taka, ko menim, da bomo morali še mnogo bolj odpreti tudi naše oči in naše srce, zato da bomo to prepoznavali. In da ne bomo razmišljali o zlorabah. Namreč o dobrodelnosti se tudi veliko krat slišijo, da je zlorabljena, kar je tudi res. Pa vendar tam, kjer se ve, tako kot pri nas, komu gre ta denar, da je to dokazljivo, ni strah, da bi dobrodelnost tudi izkoriščali v kakršne drugi namene. In se mi zdi, da je to tako pomembno. Absolutno. Zdaj pa še, Marjana, še enkrat povabite v tole prvo kamero naše gledalke, gledalce, naj se odzovejo, naj pridejo na vaš koncert, prijeten bo, že šesti je po vrsti, mi ga tudi poznamo, zato vemo, da se res potrudite, da je res tisto toplino čutiti skozi ves koncert in sploh glede na to, da je še
dobrodelnost, tista glavna, ki koncert vodi, je še nam potem toliko topleje pri srcu, ne, ko smo navzoči pri vsem tem. Res je. Torej, iskreno vabljeni vsi, ki imate radi najprej dobro glasbo. Za nakupom vstopnice po 8 evrov prispevate torej, sredstva za šolski sklad, katera gredo v celoti tja. 100% izkupiček torej, gre v šolski sklad, tako da nikamor niti en sam cent ne odide. Tako bomo res v nedeljo, torej 29. marca ob 17. uri v Celjskem domu pripravili, verjamem, ponovno neponovljiv dogodek z izjemnimi glasbenimi izvajalci in samo to si želimo, da imamo polno dvorano. Da res povabimo vse tiste, ki vemo, da lahko kupijo vstopnico za teh 8 evrov in da s tem pomagajo predvsem otrokom. Samo to želim, da vemo, da to ne pomagamo ne šoli, ne nikomor od nas, ampak predvsem samo resnično otrokom. Otrokom. Kje se še dobijo vstopnice? Tudi v predprodaji seveda jih ponujate. V predprodaji imamo, torej vsak dan lahko kupijo vstopnice pri nas na šoli med 8 in 15 uro. Potem Pušenšank pri Tini, tam tudi vemo, da ljudje hodijo mimo in zelo prodajajo. Potem pa seveda eno uro pred koncertom, lahko kupijo tudi v Celjskem domu. Sicer bomo pa zelo veseli, če si že v predprodaji kupijo vstopnico, da imamo tudi mi malo občutka, koliko obiskovalcev bomo imeli. Namreč to, da do zadnjega trenutka trepetamo, ali bo v dvorani sedelo 100 ljudi ali 400 ljudi, je za nas, ki organiziramo to zelo stresno početje. Ja, moramo povedati, da je to zelo velik organizacijski zalogaj in da si res želimo, da napolnimo dvorano in da ta sredstva dejansko potem tudi poklonimo naprej. Tako. Hvala lepa, Marjana Kolenko, za vsa ta povabila. Mi absolutno pridemo. Hvala tudi, lepa. Bomo posneli vse skupaj, pokazali potem našim gledalkam, gledalcem. Vam pa seveda uspešno izpeljan koncert. Vso srečo vašim največjim zvezdam. To so vaši učenci. Tako je. Absolutno, poleg vseh slovenskih zvezd, ki ste jih torej letos povabili v vašo družbo. In pa čim več denarja, da boste lahko otrokom ponudili tisti normalen razvoj, normalno otroštvo in normalen vstop v mladost. Meni samo še toliko dovolite, da se zahvalim vsem, ki imajo res odprto srce za otroke, pa tudi vsem vam v medijih, ki nam podpirate ta dogodek, ker se mi zdi, da je brez tega bi še toliko težje zbrali ta finančna sredstva. Ko gre za dobro stvar, z veseljem. Hvala lepa. Hvala lepa, srečno. Takole, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa v našem studiu kmalo pozdravimo tudi naslednji dve drugi gosti. Tudi v naslednjem pogovoru se bomo dotaknili našega srca in sicer bolj na zdravstveni plati, kako srce dobro dela, če znamo poskrbeti zase, predvsem kar se tiče športnega udejstvovanja in zdrave prehrane. Hujšali bomo v narekovajih oziroma nekaj več povedali o tem. Vabljeni, da ste z nami. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zdaj pa v našem studiu pozdravljam že naslednji dve gosti, primari dr. Jana Govcer-Žen, dober večer. Dober večer. In pa Simona Šolinič iz Novega tednika in Radija Celje, dober večer tudi tebi, Simona. Lepo pozdravljeni. Zdaj, če vaju gledalke, gledalci vidijo v tej zasedbi, ne, verjetno že vedo, da bomo govorili o eni akciji, ki jo uspešno letos zaključuje tudi Novi tednik in Radio Celje. Veliko smo o njej govorili, tudi bralci Novega tednika so o njej lahko veliko brali, poslušalci Radia Celje direktno iz reportaž izvedeli, kako se imajo udeleženci akcije Hujšajmo z Novim tednikom in Radijem Celje. To je tista poglavitna tema, o kateri bomo danes govorili. Simona, tebe bom povprašala o tem, ker si budno spremljala vse udeležence akcije, ki so se potili, ki so se učili, kako pravilno in zdravo jesti. Jana Govcer-Žen, vas pa bom povprašala, kako pridni so bili letos, kako so letošnja skupina, ne vem, bolj zdravo začeli živeti, so že znali, so že imeli kaj tistih znan o tem, kaj je zdrava prehrana, kako pomembno je gibanje, glede na to, da o tem že meljemo kar nekaj let. Res je. Letošnja delavnica je 12. po vrsti, ki jo vodimo skupaj z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje, območno enoto Celje in seveda z medijsko hišo Novi tednik in Radio Celje. To je v slovenskem prostoru redkost, ali bom pa rekla celo edinstven primer, da mediji podpirajo strokovno podprto svetovanje o zdravem načinu življenja
zlasti pa v tem primeru zdravem hujšanju. Naša skupina, torej 12. po vrsti, je začela tako kot vse prejšnje skupine. Morda so že bolj osveščeni o tem, kaj pomeni zdravo živeti, glede na to, da že vrsto let na to opozarjamo. Debelost je presnovna bolezen, kot takšno jo je opredelila tudi Svetovna zdravstvena organizacija leta 1997 in na žalost število ljudi, ki imajo čezmerno telesno težo oziroma so debeli, iz leta v leto narašča, pa ne samo v slovenskem prostoru in tudi ne samo v celjski regiji. Celjska regija pa po vseh podatkih leta nazaj izstopa v slovenskem povprečju. In ravno zaradi tega so takšne aktivnosti, kot jih izvajamo, izjemno pomembne. Torej, skupina 20-ih, ki smo jih izbrali na podlagi poslanih prijavnic, seveda so morali izpolnjevati določene kriterije, kot je izmerjen indeks telesne mase, ki ga določimo. Potem tudi odsvetujemo udeležbo takšni, ki imajo kakršne koli težje kronične bolezni, ker enostavno ne morejo enakovredno sodelovati v skupini. No in kot sem rekla, začeli smo, tista prva delavnica, ne, januarska, je bila temačna, žalostna, naši udeleženci se drug drugega nezaupljivo opazujejo, pričakovanja in cilji so veliki, ker to vedno na začetku povprašamo, kakšne cilje so si udeleženci zastavili. Potem se je pa to razpoloženje iz tedna v teden izboljševalo, lahko rečem, tako kot so padali kilogrami, tako so naši udeleženci imeli boljše razpoloženje, bili so skratka srečni in z boljšo samopodobo. No, to samopodobo, kako se to razpoloženje dviga, Simona, si spremljala tudi ti preko svojega novinarskega znanja. Ne? Reportaže si pisala potem v Novem tedniku, ki smo jih lahko brali vsak četrtek čisto svežo, potem tudi na Radiu Celje smo lahko reportažo slišali. Kako pa recimo si ti jadrala skozi te mesece? Kaj je bilo januarja? Je bil res tako temačen oziroma še ko se verjetno niso vsi med seboj poznali? Ne? To je vseeno ena takšna intimna zadeva, ne? Ko nekomu dejansko prepustiš, da začne voditi tvoje življenje. Ne? Sej, zdrav življenjski slog je poseben slog. Ne? To se ga je treba malo priučiti, ne? In kar veliko truda vložiti vanj. Meni se je zdelo na začetku, da morda res niso se toliko zavedali, da gre dejansko za poseg v njihovo življenje, način življenja. In to so potem z vsakim dnevom in vsako novo delavnico potem to začeli enostavno živeti. In všeč mi je bilo to, ker so z vsak teden, ko smo se pogovarjali, imeli vedno več motivacije, potem vmesnik je ta motivacija pride in takrat pride tudi do izraza vpliv skupine, ker so se med sebojno zelo spodbujali. In ravno to, ko se takole pogovarjam z njimi, ko mi rečejo, pa ne samo, da zaradi tega, ker so jim šli kilogrami dol, ampak ker so videli vpliv procesa hujšanja in vse te delavnice na način življenja nasploh. Ne, da se jim je spremenilo, ne vem, ne samo prehrana, ampak odnosi v družini celo. Ne. Ljudje vidijo, da se človekom nekaj dogaja. Vidijo to otroci, vidijo to partnerji, vidijo to kolegi in znanci. In vse to je prišlo do tega, da enostavno res zdaj živijo drugače. In to je največje darilo hkrati vsem strokovnjakom, ki sodelujejo v akciji, pa tudi nam. Ne. In jaz nikoli ne bom pozabila ravno besed na gospe, ko smo se včeraj pogovarjali. Je rekla, jaz bi samo še nekaj dodala, ko smo vas snemali. In je rekla, veste, najlepše darilo, kar ga lahko nekomu daš, je tvoj čas. In jaz, ko gledam nazaj še nekaj mesecev, nikoli nisem imela časa, ker je bila utrujena zaradi sladkorne bolezni tipa 2. In je rekla, in zdaj, ko sem se začela gibati, in je podarila gibanje, ne samo to, da je shujšala za 10 kilogramov ali nekoliko več, ampak zdaj imam več energije zaradi načina življenja in preživim zdaj z svojimi 4 otroki in pa z vnuki veliko več časa. In se mi zdi, da to je tisto, kar je skrito v zadju, mogoče takšne akcije, ker je fokus predvsem na izgubi kilogramov. Ja, ne? Ampak to, potem, da živijo ne, drugače, je pa tisto največje darilo zanje. To je zelo zanimivo. Ne? To je tudi ena velika psihološka stvar, ki jo
obrnemo potem v življenju, ko se začnemo tako ravnati. Ne? Najprej seveda v takšne akcije gremo z namenom, da bi shujšali, da bi izgubili odvečne kilograme, potem pa skozi proces kar pozabimo, ne? Da je tisti naš glavni cilj izgubljanje kilogramov, ker vidimo toliko dobrih drugih stvari. Ne? Že v štartu naše počutje se čisto spremeni in kot pravijo, ne? Najboljša dieta je tista, ko si sam seboj zadovoljen, ko narediš nekaj zase, za svoje telo in potem gredo kilogrami kar sami od sebe. Je res, ne? To, ja, na nek način. Značilnost te naše delavnice je v tem, da mi ne predpisujemo diet, tako. Ker gre v bistvu za spremembo načina življenja, torej načina prehranjevanja in pa, da vsak posameznik v svoj vsak dan vključi tudi telesno aktivnost. Naši udeleženci ponavadi niso telesno aktivni, to drži. Mhm. In tudi navodila, ki jih dajemo glede prehrane iz delavnice v delavnico, so za marsikoga popolnoma nova. In to me včasih malo žalosti, ne? Glede na to, da že toliko časa ne, govorimo o tem, kaj je prav in kaj ne, pa kljub temu ne, se nekateri s temi informacijami niti ne želijo ali pa niso dovolj motivirani, da bi se z njimi seznanili. Delavnice so sestavljene, sam program je zastavljen tako, da vodijo posamezne delavnice strokovnjaki z določenih področij, strokovnjaki z področja prehrane, potem zdravniki, potem strokovnjaki z področja psihologije, kuhari, strokovnjaki naše srednje šole za gostinstvo in turizem. Mi udeležence peljemo tudi v trgovino, tako da se naučijo, kako je potrebno kupovati, ker tudi to je danes velika umetnost tako. In vemo, da marsikdo v trgovini, kar je seveda popolnoma razumljivo, danes pogleda na ceno, na akcijo, na ponudbe in ne znajo prebirati deklaracij, torej tistih označb na posameznih izdelkih, kjer točno piše, kaj vsebuje posamezni izdelek, koliko je beljakovin, koliko je sladkorjev, koliko je maščob. Ko me tako vprašajo, ne, kaj pa zdaj ne tu iščem? Torej, potrebno je pogledati, koliko je kalorij v izdelku v 100 gramih in pa, da je teh zapisanih snovi čim manj. To pomeni, ne, da so osnovne sestavine, kot so beljakovine, sladkorji, maščobe in pa čim manj ostalih dodatkov, ki dobro vemo, ne, da ponavadi niso za zdravje najbolj prijazni. Sama debelost ni samo estetska napaka. Ne? Yeah. Torej, ne gre samo za to, ampak bistveno vpliva tudi na nastanek številnih drugih bolezni, srčno-žilnih, sladkorne bolezni tipa 2, nekaterih oblik raka in prav tako tudi na duševno počutje vsakega posameznika. Tudi stres je potem prisoten, ne? Če stres, se obremenjujemo. Depresija in tudi pogosto so naši udeleženci se soočajo s temi stiskami. Zato smo vključili ravno delavnico za obvladovanje stresa, delavnico o depresiji, potem tudi za nekaj za lepoto, torej delavnico o kozmetiki in pa seveda tisto, kar je izjemno pomembno, poleg vsega, kar sem naštela, gibanje. Nordijska hoja, testiramo jih, da ugotavljamo, kakšna je njihova zmogljivost telesna in pa obiski fitnesa, kar je pa tudi izjemno pomembno. In veliko naših udeležencev je takšnih, ki nikoli ne bi sami upali prestopiti praga fitnesa, ker menijo, da je to čudovita, mislim, da je to priložno samo za tiste, ki imajo čudovita telesa. Ki so že tako telesa. Izklesani. Ja, ja in tja hodijo samo zato, da se ne bi kaj spremenilo. Ne? Tako da to se mi zdi je priložnost, ki jo mnogi lahko izkoristijo, ne nazadnje so naše delavnice brezplačne. Ne nazadnje obisk fitnesa brezplačen. In danes vemo, ne, da so vse te usluge, če jih želiš plačati, izjemno drage. Tako. In to je tisto, kar naši udeleženci na nek način tudi cenijo in njihova odgovornost do nas, ki se trudimo, je zato tudi toliko večja. Je pa zanimivo, ne, ko ljudje dejansko potem spoznajo, da ko pravi nekdo, pa sej se nimam časa ukvarjati športom ali pa sej nikoli nisem bil športnik, jaz ne prenesem teh naporov. Sej ni treba, ne, da izvajamo ne vem kakšne težke vaje, pa da pretečemo že kar v štartu, ne vem, 10-15 kilometrov.
Že sprehod nam veliko da, ne? Tako v glavi, kot tudi na naši fizični moči. In tudi zdravju škodljivo bi bilo, če bi nekomu, ne, ki je zelo debel, ja, se pravi, ima indeks telesne mase 30, 35 ali celo več, ukazali, da ne začne vsak dan pol ure teči. Mm-hmm. Takšen pristop je seveda popolnoma neprofesionalen, ne? Nepravilen. Mm-hmm. Ne? S tem lahko pospešimo ali pa povzročimo kakšne zaplete strani sklepov, hrbtenice. Torej, postopno stopnjujemo, ne, pri ljudeh z debelostjo telesno aktivnost. In glejte, samo hitra hoja ali pa sprehod, uh-huh, na začetku, ne, popolnoma zadostuje. Uh-huh. Že to, da ljudje vključimo, ne, gibanje v naše življenje. Da naredimo prvi korak. Uh-huh, jaz ne bom pozabila gospe, ne, ki je bila srednjih let in smo izvajali test hoje na 2 kilometra, ta proga je označena ob Savini. Ob Savini, ja. Uh-huh. In je prišla, ne, pač kot podpornica teh naših aktivnosti z zelo visokim indeksom telesne mase in je rekla: jaz nikoli ne hodim, ne, jaz se vozim z avtom, v službo, po opravkih, tudi tukaj ne bom, ker ne bi zmogla. Ne. Potem sem rekla, gle, morda pa bi kakšen korak počasi z mano, bom tudi jaz šla, ne, no, in sva šli. In potem se je odločila, ne, tudi ona, da bo začela s telesno aktivnostjo, da bo, uh-huh, in je tudi uspešno zgubila kar veliko kilogramov, ki jih še danes nekako vzdržuje. In to se mi zdi, da je morda potreben res nek, a ne, pritisk ali pa en sunek, a ne, ja, da te, ja, nekdo malo, a ne, vse smo prijazni lahko, ne, in rečemo, kako fajn zgledaš, a ne, pa si mislimo, se neče stres je se pa od zadnjič zredila za enih 50, 20, ja, kilogramov, ja, a ne. Odkrito povemo, a se dobro počutiš, a ne, a si kaj razmišljala, ponudimo pomoč, jaz pa grem s tabo na sprehod. Uh-huh. Veste, v družbi je vedno lepše in lažje, a ne, če imaš nekoga, ne, ki ti, s katerim si dogovorjen ob določeni uri, boš verjetno šel. Odgovornost, uh-huh, je, ne, takšna. Uh-huh. Če boš pa rekel, bom šel sam, ne, 4 se mi nalup, 5, ne, zdaj pa že tema, uh-huh, pa hvala Bogu, dežvat je začelo, uh-huh, ne, ali pa bom začel ponedeljek, veste, to pa potem ponavadi ni uspešno. Uh-huh, tako. Uspešni pa so bili, ne, naši udeleženci akcije. Simona, malo v številkah, te bom zdaj povprašala, ko si jih spremljala, ogromno kilogramov so zgubili. No, mislim, veliko. Vsak teden smo bili kar presenečeni, kako so pridni. Ja. Zdaj, čeprav, jaz se spomnim, da pust je pa bil, ne, malo tisti, ki je. Tam so se pregrešili. Malo, ja. Moram reči, da meni je bilo zelo všeč, ker vsi, ki so sodelovali akciji, ohranjajo eno tako lepo strogost, hkrati pa znajo to strogost vnes tudi humor. In tudi spa Govc je takšna, pa tudi Tatjana Škornik-Tovornik, uh-huh, iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Ona jih ves čas spremlja, se mi zdi, da je prav, da jo omenimo. Absolutno. In včeraj prvič, čeprav zdaj sem tudi jaz ugotovila, da sploh ni pomembno, koliko kil, lahko je nekdo malo manj shujšal, pa je vendarle dosegel boljše zdravstveno počutje. Ja. Ne? In, ampak sem jo vseeno včeraj vprašala, Tatjana, koliko, a smo že na 200, ne? In je rekla, se ne morete verjeti, shujšali so do danes 199,7 kg, ne? Ampak ker sta včeraj dva manjkala, yeah, dva gospoda udeleženca v akciji, mislimo, da smo že čez 200, naslednji teden nekako pričakujemo potihe, mislim, da 210, 220, mogoče. Ne? In je to zelo 200 kg skupno, skupno izgubljenih v celotni skupini. Tako, to smo se malo hecali in smo rekli, to so shujšali za dobre 3 korenjake, na primer. Ne? Ja. Ja, če bi to pretvorila, ne, v žakle cementa, ne, bi melke pokazala. Ne. Popreč je torej nekje 10 kg. Ja. Zdaj, zaželjeno, ne, to zdravo hujšanje je, da se hujša počasi, se pravi, ne brez stradanja. Ne. Treba se navaditi drugače jesti in naši udeleženci ne smejo biti lačni. V poprečju 0,5 do 1 kg na teden, ja, in lahko smo zadovoljni, da je tako. Super. Oni pa še bolj. Oni pa še bolj, ja, absolutno. In kako veseli so, bomo videli tudi na zaključni prireditvi. Vsako leto jo pripravljate, tudi letos bo v celjskem City centru 2. aprila, če se ne motim. Ne? Ampak letos bo potekala skozi ves dan. Letos bo res pestra, letos, ne? Letos, ker je tako neka dobra energija v tej skupini, ja, in vseh, ki sodelujejo zraven,
smo rekli, da bomo malo bolj navihani, malo dlje časa bomo prisotni med ljudmi, pa tudi zato, ker se mi zdi, da tudi ljudje, ki so brali v tej akciji, bodo morda navezali stik s temi ljudmi. Jaz mislim, da je ta izkušnja oziroma ta pogovor mogoče z nekom, ki se je odločil za to in zdaj že ima učinke, zelo dobro za nekoga, ki je mogoče to bral in bi zdaj prišel tja in ki je vprašal. Mislim, da tudi zato bodo na voljo. Zaključna prireditev bo 2. aprila, torej prihodnji četrtek v City centru. Tam bo celotna ekipa, prireditev bo sicer že od 10. ure do poldne trajala, ves čas se bo nekaj dogajalo, med drugim tudi program aerobik tima iz Topfita v Celju. Potem zanimivo se nam zdi tudi med 17. in 18. uro, ko bo prikaz vadbe za najstnike in otroke. Tudi tam verjetno je problem debelosti in se mi zdi, da je prav, da tudi oni malo vidijo, kar bodo lahko tudi telovadili zraven. Potem bomo naše udeležence akcije ob 17. uri še enkrat izmučili do konca in sicer tako. Takrat bodo kolesarili na sobnih kolesih in ob 18. se nam potem bomo dali piko na i za ključno prireditvijo, ko bodo vsi tudi tam podelili bomo nagrade, tako za obiskovalce, kot za naše udeležence v akciji. Že dopoldne pa bodo lahko obiskovalci, to pa je tudi zelo pomembno, ko bodo prišli v City center, lahko tam izmerili krvni tlak, telesno maso, potem tudi tako. In vse ostale zadeve, mislim, da bo tudi tam tehnica, upam da, postavljena, ne, ta, ki je bila tudi v akciji, zato govorim, ker to je tehnica, ki se je ne da ogoljufati. Pretentati, ne, In iz tistega se mi zdi, da dobi človek lahko izredno koristne informacije za nadalj. O sestavi telesa in načrti. Bomo pokoristili vsi tisti, ki bomo tam tudi obiskovalci. Se pravi, namenjena je ta akcija, kljub temu, da je 20 udeležencev, širšemu krogu ljudi. Novi tednik je z reportažami pisnimi sporočal in učil naše bralce. Radio Celje tudi preko tudi radijskih tam. Sprejemnikov, tudi, ja, absolutno. Stojnico, ja. Tudi Novi tednik in Radio Celje, ja. Hočem povedati to, da je ne samo tistih 20, ampak tudi ostali, ki so spremljali akcijo zunanji, so bili lahko udeleženi marsikaterega na sveta, ki jim je lahko dal kakšno dobro informacijo. In tudi tisti so vabljeni, seveda, da pridejo, morda pa povejo, ne vem, mislim pa, kljub temu, da nisem bil v vaši akciji udeleženec, ne, ne vem, izgubil kakšen kilogram. To je tudi glavni namen tega širše, sodelovanja ne? Med nami, ne, da je v bistvu celotna naša celjska regija obveščena in seznanjena z zdravim načinom hujšanja. Torej, vsi, ki poznajo Novi tednik, sem prepričana, da jih ni tako malo in ki poslušajo Radio Celje, ravno ni tako malo, ne, poslušajo tudi nasvete o tem, kako je treba zdravo živeti. In če lahko rečem, po vseh teh letih se veliko krat pogovarja, me veliko krat kdo ogovori, tudi kdaj kdo v trgovini pogleda v moj nakupovalni voziček in preveri, če se tudi jaz zdravo prehranjujem, a ne, in če se teh navodil držim. Tako da sem kar prepričana, da je ta akcija zelo dobro poznana in kar odmevna. Rezultati, a ne, ki so pa tisti, ki si jih pa mi izjemno želimo. Ne? Se pravi, da bi ta trend naraščanja števila debelih in čezmerno hranjenih v sami naši regiji zmanjšali s takšnim načinom in dolgoletnim načinom dela. Pa tudi ne nazadnje, ne, v ves ta projekt, ne, je upletenih res toliko čudovitih ljudi in strokovnjakov in pa vsako leto se srečujem tudi s požrtvovalnimi novinarji Novega tednika in Radija Celje, ki spremljajo te naše aktivnosti in bi bilo res škoda, ne, da bi bilo vse zaman. Zato ne se na tem mestu še res enkrat zahvalim vsem, ki pomagajo, da vsa ta leta tako dobro delamo. Tako. Simona? Jaz se samo pridružujem gospe Govc v delu zahvale, ker se mi zdi, da so vsi, ki so bili vključeni v predavanja in so predavanja izvajali, jih je kar dosti, da jih ne naštevamo, ampak mislim, da so naredili eno gromozansko delo, vložili so del sebe tudi in to je takšna popotnica za vse te ljudi, ker bojo s temi na sveti nadaljevali svoje življenje in se mi zdi, da je to
je res hvalevredno delo in ena velika hvala. In tudi, ne, vsi ti nasveti ne ostajajo samo v zaprti skupini 20 ljudi, ampak se širijo v sami družini, to, kar slišimo, ne, družina spreminja način prehranjevanja in pa tudi na delovno mesto, med prijatelje in sosede. Tako da to je super. Sam zaključek, ne, bo pa tudi en čudovit dan, čudovit dogodek. Mi vsako leto razmišljamo, da bi zaključek moral biti nekje zune, ne, z malo gibanja, z kakšnimi aktivnostmi v naravi. Ampak kot veste, je vreme vedno nepredvidljivo, ne, in zagotoviti vse, a ne, se pravi, tiste, ki bojo prisotni na zaključku, pa potem še vreme, je pa izjemno naporna zadeva. Sem pa prepričana, da bo za vsakogar nekaj, da bo zabavno, da bo tudi kaj novega za izvedeti o zdravju in nek začetek samih aktivnosti, ki so povezane z aktivnostmi ob Svetovnem dnevu zdravja, ki pa jih v Celju tudi že skrbno pripravljamo. Torej, začnemo z 2. aprila in potem nadaljujemo vse dni, a ne do 11. aprila, ko bo pa v mestu živahno. Tako. Dobro je tudi, da ste letos akcijo začeli malo prej, ne? Ponavadi se mi zdi, da je bila to nekje v marcu, ne? Se je začela in potem junija zaključek. Je zelo v redu, da je ta letni čas zimsko-pomladni izbran. Ne vem, zakaj se nismo tega spomnili že prej, a ne? Ampak kar nekako slediš, potem pokaže svoje, a ne, sistemu. Je ta zimski čas bolj primeren, da se ljudje srečujejo v zaprtih prostorih, več časa je, dan je krajši, ne? Se pravi, hitro te imamo, tem, ko smo junija prejšnja leta, ne, kar s težavo se v učilnici zadrževali. Zunaj je že veliko dela zunaj, tudi, ne, vsega. Zunaj začnejo ljudje delati, ne, več obveznosti je, tako da mislim, če bomo še sodelovali, da bo ta čas kar bolj primeren. Sem prepričana, da boste. Hvala lepa obema, seveda tudi vse ostali strokovni in podporni ekipi, ki je sodelovala. Iskrene čestitke vsem udeležencem akcije, ne, na tem mestu. 2. aprila pa se tako ali tako vsi skupaj vidimo, jih preverimo še iz prve roke, kako res so pridno izgubljali kilograme in jim zaželimo vso srečo. Zelo pomembno je namreč ta življenjski stil, slog tudi obdržati. Ne? Ste tudi na to temo, kaj je rekli, verjetno ja, ne? To pa je tema naše zadnje delavnice, ne, ki bo v naslednjem tednu, v torek, bomo pa ravno, ne, zaključili tako s tem, ker to je pa naslednji problem. Tako da, ampak glede na to, da so zdaj tako motivirani, sem prepričana, da bodo tudi se držali potem tega naprej, ne? Iz vaših ust na njihove krožnike. Bomo še upozorili 2. aprila na to. Hvala lepa obema, vso srečo in še enkrat seveda zahvala, ne, za to vrstno pomoč. Celjska regija je torej kar prenasičena, ne, bi lahko rekli, ampak s pomočjo vas, dobrih ljudi, tudi mi potem znamo bolj poskrbeti za življenjski slog, konec koncev. To je tisto bistvo, ne, da, ki nam podaljša življenje. Hvala lepa. Srečno. Tako, no in potem, ko boste čisto lepo izgledali, ko boste poskrbeli za svojo formo, pa je še toliko lepše si ogledati tudi kakšno modno revijo v celjskem City centru, so jih imeli v preteklem tednu kar nekaj tudi za tiste najmlajše, več pa v reportaži. Tole so posnetki sredinega predpremiernega kabareja. Temačno vzdušje, moderni ritmi in bogata scenografija so bili rdeča nit letošnjih 6 Sitijevih modnih revij, na katerih so manekeni predstavili hite letošnje pomladi in poletja. Četrtkova VIP modna revija pa je poleg naštetega postregla še številnimi znanimi obrazi v svetu šovbiznisa pri nas. Mislim, da bi tako revijo lahko postavili kjerkoli na svetu. Jaz sem se pa itak počutil kot v paradižu, ker sem bil obkrožen z prelepimi manekenkami in bom vedno znova rad prišel sem. Prvo, kar moram reči, da sem zelo, zelo vesel, da se take stvari dogajajo v moji bližini, v Celju, da je bil dogodek tehnično dovršen, da je revija tekla skupaj z glasbo in to mi je všeč, da ne pridem nekaj gledati in čakati, tako da sem užival, spil sem ti šampanček in super. V bistvu mi je bila zelo všečno, ker se vidi, da se je dosti delalo na različnih detaljih, da je bilo tako za vse poskrbljeno, tudi za nas goste,
da niso samo sedeli, da smo se pač ukvarjali z ostalimi in tu smo pač skoro kot gost se počutila danes in pa tudi celotna prireditev mi je bila všeč. Jaz sem res uživala, všeč mi je bilo, ker je v bistvu bil tak modno gledališko glasbeni spektakel, ki je v bistvu združeval nekako lizike in sladkarije in sladkiše za vse, tako za ljubitelje mode, kot tudi nastopov, kabareja, šova, tako da mislim, da tist, ki si danes ni tukaj na pasu oči, tako na dekletih, tako na modi, govori nesmisel, ne? Kar se tiče samega tega dogodka, le vse čestitke, ful lepo za mesto. Obiskovalci so si v petek lahko ogledali dve modni reviji. Dodobra oboroženi z informacijami o trendih so se nato lahko podali v nočne nakupe, vse tja do polnoči. Da je bila mera polna, so številne prodajalne to noč pripravile posebne popuste. Nekateri srečneži pa so v okviru nagradne igre prejeli celo darilne bone. Razdelili so za kar 1500 evrov desetakov. Izredno veseli smo, da smo uspeli res postati malo mesto v mesto. V City centru Celje združuje več kot 90 blagovnih znamk pod eno streho in res smo veseli, da vsakič znova presenetimo lahko in razveselimo naše obiskovalce in kupce in ne nazadnje nam je to pravzaprav tudi dobra motivacija tudi za naprej. Začetki kabareja oziroma zabavnega gledališča, v katerem ne manjka šansonov, skečev, glasbe, sicer segajo v 20. leta prejšnjega stoletja, ko so v Franciji uprizorili Črno mačko. V Sloveniji sicer nikoli ni razvil pravega pomena besede, je pa vse skozi po malem navzoč. Tokrat se je v vlogi povezovalke odlično znašla Celjanka Tina Gorenjak. Ja, meni je bila ta povezava izredno všeč. Kabare kot kabare, že sam začetek nas je uvedel tisto neko obdobje kabareja po zahodni Evropi, potem pa povezava z modnimi trendi sedanjimi, malo moderne glasbe, malo tega, tako da hiter tempo, krasno, režijsko, izvedbeno, izredno dobro. Tole pa so še sobotni posnetki dveh otroških modnih revij. Na njej je nastopilo več kot 100 mladih nadebudnežev. Ti so zaokrožili niz revij v okviru praznovanja 9. rojstnega dne City centra. Čas se povrnil nazaj v 20. v čas prohibicije in zabav. V tem duhu smo želeli v bistvu tudi narediti modno revijo, kjer se sreča staro in novo in mislim, da nam je več kot odlično to uspelo, kar ne nazadnje pokazuje tudi številke obiskov, ki so bile res fantastične in smo več kot zadovoljni. Glede na megalomanski spektakel, ki so ga v City centru organizirali letos, se lahko že zdaj veselimo praznovanja 10. rojstnega dne prihodnje leto. Ideje dežujejo, priprave so že v teku. Tuš klub ponovno nagrajuje vaše nakupe, saj vam s pridobljenimi zvezdicami omogoča vdih po čudovitih kotičkih Slovenije. Že od 33 evrov dalje. Spoštujmo, kar je naše, slovensko. Tuš. Brez velikih zgodb. Brez grandioznih obljub. Brez laži. Brez olepšav. Brez praznih besed. Brez dodatkov. Brez vsega. Le voda. Oda. Življenje jo hoče. Gradite, prenavljate. Strokovnjaki iz Cinkarne svetujejo. Po čem prepoznamo kakovostno lepilo za keramiko? Pri polaganju keramike je potrebno izbrati dovolj kakovostno lepilo, ki bo med drugim zagotovilo tudi 100% kontaktno površino lepila in obloge. Na ta način pod ploščicami ne bo praznih mest brez lepila, kamor bi lahko zatekala voda. Za optimalne rezultate lepljenja svetujemo uporabo lepila Nivedur iz Cinkarne Celje. Za še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Uspeh si vsakdo razlaga po svoje, a vedno gre za doseganje ciljev. Z vrhunsko hitrostjo,
z izjemno odzivnostjo, sprejemanjem pravih odločitev, tudi ko pot vodi navzdol. Pravi zmagovalci ustrajajo do cilja. Pridružite se zmagovalcem in uživajte v edinstvenem biatlonskem druženju z Jakovom Fakom. BMW. Užitek v vožnji. Velika, bombastična akcija Tuš trgovin. Namaz Nutella 400 gramov za le evro in 99 centov. Vedno za vas. Trgovine Tuš. Tako, v našem studiu pa še tretja gostja, Jerneja Kolar iz Zavoda Celeja Celje je z nami. Pomlad se tudi tukaj prebujam, predvsem o velikonočnih dogajanjih bomo govorili, no pa še prej tudi o enem koncertu Irine Grafenauer, odlične glasbene umetnice, ne, ki bo že ta petek gostovala, Jerneja, ki je nas kar povabi na dogodek. Ja, tako je, Irina Grafenauer prihaja v naše mesto. Vsekakor lahko rečemo, da je to ena najpomembnejših slovenskih umetnic današnjega časa, tako da še s toliko večjim veseljem vas vabim ta petek o 19:30 zvečer v Celjski dom Celje, kjer bo nastopila še v družbi slovitega Mateta Kavca, prihaja pa še torej tudi italijanski umetnik, ki jo bo spremljal na fagot. Naj pa še povem, da je cena vstopnice 10 evrov, vstopnice so še vedno na voljo na turistično-informacijskem centru na Krekovem trgu 3 in eno uro pred koncertom v Celjskem domu. Tako da morda si pa ta današnji petek rezervirate za koncert Irine Grafenauer s gosti. Zelo zanimiv in lep dogodek bo, potem pa pride zajček. Tako smo je. Ravno v tem času, ne, velikonočnih praznikov in tudi Zavod Celeja Celje se nagiba k vsem tem praznikom. Kaj pripravljate? Tako je, zdaj že zares zelo radi rečemo oziroma uporabljamo slogan mestnega marketinga Dobimo se v mestu. Ja. In to soboto se definitivno dobimo v mestu. Še toliko bolj zabavno pa bo in simpatično, kaj ti gre za predvelikonočno soboto. Vsi vemo, da se prazniki približujejo z res svetlobno hitrostjo in da bi delček praznikov prinesli tudi v mestno jedro, smo se povezali z nekaterimi institucijami, kot je Srednja šola za hortikulturo in vizualne umetnosti Celje, pa Bojana Komplet, otroške sanje, prihaja v mesto. Celjska folklorna skupina bo prav tako zaplesala, tako da v mestu nam resnično ne bo dolgčas. No, za simpatično, bom rekla, vzdušje, pa bo poskrbel tudi zajček. Ja, čisto prav ste slišali, v mesto prihaja kar precej velik zajček, ki bo nekako spremljal naše mesto v teh pred velikonočnem času, ga bo malce popestril. Tako da vas vabim na ogled, da si ga ogledate, se morda z njim fotografirate. Če imate veliko domišljijo, tudi kaj pogovorite. Skratka, bo simpatično. No, čisto pravi zajček, ki naj nas torej popelje v mirne velikonočne praznike. Ne? Potem pa tudi v pomlad. Zavod Celeja Celje verjetno tudi že razmišlja o vseh pomladanskih prireditvah. April bo kar naenkrat tukaj in z njim verjetno tudi veliko dogodkov, ki jih pripravljate. Seveda eden ta petek, ko pride Irina Grafenauer, potem v soboto pred velikonočno srečanje z zajčkom in s celjsko folklorno skupino, ne, in z ostalimi udeleženci, ki bodo se ustvarjali v trip mesta, če se bomo že ravno dobili v mestu, a ne? Tako je. Kaj pa še potem Zavod Celeja Celje pripravlja, morda za v teh dneh, da vas pokoristimo, Jerneja? Ja, tako je. 13. aprila se bo zgodilo na Krekovem trgu odprtje nove razstave. Morda ste že opazili, pot poeta nam zdaj v tem času krasi oziroma lepša nekako Krekov trg. No, naslednja razstava 13. aprila je pripravljena v sodelovanju z zgodovinskim arhivom Celje in bo prikazovala naše mesto na različnih, torej zgodovinskih zemljevidih z različnih obdobij.
Tako da zelo zanimiva razstava, torej pred nami od 13. aprila. Potem pa je že tukaj Mednarodni mladinski pevski festival. Tudi letos se bo pelo v mesto, pričakujemo kar nekaj tisoč otrok iz različnih evropskih dežel bodo prišli in pri nas ostali vse od 14. do 19. aprila. Ko se bo zgodil tudi torej na nedeljo, upam, da bo čim bolj sončna, na Krekovem trgu tudi velik odprt koncert oziroma koncert množičnega petja. No, v dnevih do takrat pa 16., 17. in 18. bo po ulicah odmevala pesem, kajti tudi tam boste seveda srečali kakšno pevsko zasedbo, peti kar v mestnem središču, tako da ne se ustrašiti, morda celo pomagate peti zraven. Vsi zbori pa bodo nastopali v Celjskem domu, tako da vljudno vabljeni tudi k temu, da si kakšen nastop pevskih zborov ogledate tudi v živo. Se mi zdi, ne, kot da sva že kar tam, ne, ker če pogledava najno ozadje, ne, imava Krekov trg pa Celjski dom v ozadju, ne, sva čisto že na samem prizorišču, ne, zato še toliko bolj prijeten občutek. Vabiva vse, ne, da pridejo na vse prireditve, dogodke, srečanja, ki jih pripravljate, kje jih še lahko podrobno vidimo, se spomnimo na njih? Tako je, če še niste všečkali Facebook portala V Celju smo face, potem morate tole storiti čez nekaj sekund ali pa kar zdaj v tem trenutku. Na Krekovem trgu v turistično-informacijskem centru vam je vsak mesec na voljo mesečnik, koledar kulturnih prireditev mestne občine Celje. Spremljate nas lahko tudi na spletnem portalu www.celeja.info ali pa www.celje.si. Skratka, informacij je izjemno veliko, v Celju se dogaja, tako da vas vljudno vabim v mestu, kjer se je v teh dnevih, pa tudi v prihajajočem poletju, se bo vredno torej srečati in naj končam torej današnje gostovanje v vaši oddaji s sloganom Dobimo se v mestu. Tako, hvala lepa, kmalu se dobimo spet v našem studiu, Jerneja Kolar iz Zavoda Celeja Celje, z veseljem vas gostimo spet kmalu, ko bomo spet predstavili kakšno ponudbo, sledi pa le še torej vabilo, ne, naj pridajo vsi skupaj v mesto, prijetno in zanimivo bo, tako kot vsakič. Hvala lepa. Srečno. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, z nami pa tudi tokrat načelnik upravne enote Celje, Damjan Vrečko, in tudi danes bo odgovoril na kakšno vaše vprašanje, ki ste ga v preteklosti zastavljali upravni enoti Celje. Plačila katerih stroškov je lahko oproščen tisti, ki je prejemnik denarne socialne pomoči in ki mora zaradi poteka potnega lista in osebne izkaznice zaprositi za nov dokument? Kako in kdaj se zaprosi za oprostitev plačila stroškov za nov dokument? Zakon o upravnih taksah v 23. členu določa taksne oprostitve. Za taksne zavezance, posameznike, v slabih premoženskih razmerah. Za takšne taksne zavezance, torej v slabih premoženskih razmerah, se štejejo prejemniki denarne pomoči kot edinega vira preživljanja po predpisih socialnega varstva. Prejemniki varstvenega dodatka po predpisih socialnega varstva. In prejemniki nadomestila za invalidnost po predpisih, ki urejajo varstvo odraslih, telesno in duševno prizadetih oseb. Status upravičenca za takšno taksno oprostitev dokazujejo taksni zavezanci s pravnomočno odločbo. Za taksne zavezance v slabih premoženskih razmerah, kjer je torej možno uveljavljati taksne oprostitve, se štejejo tudi osebe, ki niso prejemniki denarne pomoči, dodatka ali ustreznega nadomestila,
izpolnjujejo pa vse preostale predpisane kriterije za te prejemke. Taksni zavezanec mora v postopku, v katerem zahteva taksno oprostitev, dokazati, da izpolnjuje povedane kriterije. Stranka torej v teh primerih lahko vloži vlogo za oprostitev plačila upravne takse, za izdelavo osebne izkaznice ali potnega lista. Vlogo pa lahko podaste tudi ustno na zapisnik. Toliko, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, smo danes za vas pripravili v tedenski izdaji Televizije Celje. Hvala lepa za vašo pozornost. V tem večeru, ko praznujemo materinski dan, preživite lep preostanek večera. Seveda pa bodite z nami spet čez teden dni. Nasvidenje. We'll be right back.